Spoštovane, spoštovani, prav lepo pozdravljeni, lep dober večer. Na pogovoru o knjigi Ravnikar, risbe in refleksije. Knjigi, ki seveda ni najnovejša izdaja Slovenske matice, je pa zagotovo njena najdragocenejša v letu 2025. Knjiga, ki je bila in nastajala dolga leta, bi rekla, v mislih, besedah, oblikovanju. Pri tem je imelo zasluge zelo veliko ljudi, med njimi Helena Ravnikar, ki je danes ni z nami tukaj in ki je pravzaprav najbolj zaslužna za nagrado, ki jo je knjiga prejela na Slovenskem knjižnem sejmu v novembru 2025. To je nagrada za najlepše oblikovano knjižno delo za odrasle in nagrada za najlepše oblikovano knjigo celotnega knjižnega sejma. Posebna zahvala pri nastajanju knjige gre gospe Majdi Kregar, ki je na Slovensko matico prinesla čudovito misel, da bi v knjižni obliki izdali Ravnikarjeve misli in njegove skice, arhitekturne risbe, ki so se nabirale v dolgih desetletjih njegovega dela, tako rekoč skoraj na vsakem koraku njegove poklicne in tudi duhovne, osebne življenjske poti. Potem so sledili izbori, nabori, premišljevanja, kako bi knjigo zasnovali. Tudi to je vse delo gospe Majde Kregar in tudi gospe Nade Šumi, ki je bila sourednica te knjige. Danes pa z nami, poleg že omenjene urednice, bi rekla duhovne, idejne snovateljice te knjižne izdaje, gospe Majde Kregar, diplomirane arhitektinje, pozdravljam še akademika, profesorja, doktorja Milčka Komelja, ki je knjižnemu delu Ravnikar, risbe in refleksije prispeval spremno besedo, hkrati pa je tudi temeljito prebiral, korigiral, popravljal, z lupo prebiral Ravnikarjeve rokopise, da je zaznal vsako črto in vsako črko. In pri tem je zelo zaslužen, da je knjiga danes izšla tako zelo temeljito pregledana. Poleg tega pa pozdravljam tudi diplomiranega arhitekta, profesorja Jurija Kobeta, prav tako avtorja druge spremne besede k knjigi Ravnikar, risbe in refleksije. Knjigo smo že predstavili na Slovenskem knjižnem sejmu in kot je že bilo rečeno, je doživela izjemen uspeh. Pa vendarle naj povemo in priznamo, da je pred vami le drobec celotne Ravnikarjeve duhovne, likovne, arhitekturno, miselne, snovateljske domišljije in njegove ustvarjalnosti. Zakaj gradiva je veliko, veliko več in morda za začetek bi prosila gospo Majdo Kregar, da nam predstavi, kako je pravzaprav potekalo od tistih prvih srečevanj, prebiranj Ravnikarjevih drobnih zveščičev, kot pišete, izbiranja gradiva in seveda razporeditev gradiva v to knjigo, ki je danes tukaj pred nami. Ja, hvala lepa, lepo pozdravljeni. Jaz se najprej lepo zahvaljujem založbi in gospe Frideljačevi za to njeno požrtvovalno delo na tej knjigi, ki je bila res zapletena, kakor izgleda, na koncu ni. Je samo debela, drugače pa precej prazna, ampak je bilo veliko dela, da smo lahko izluščili stvari, s katerimi smo bili vsi zadovoljni. Zahvaljujem se tudi obema piscema,
ki sta izredno lepo vsak na svoj način napisala svoje misli ob tej knjigi. Mi smo se pa seveda odločili, družina Ravnikar, da pravzaprav moramo pokazati Ravnikarjevo osebnost še z te njegove subtilne, intimne plati, kot enega misleca, večplastnega, kultiviranega človeka, ki ga javnost pravzaprav pozna samo kot projektanta, arhitekta in malo tudi mogoče kot učitelja, ne pa z te njegove umetniške strani, kateri je bil se pravzaprav v življenju zelo veliko posvečal. Ampak to je bil v glavnem njegov beg od te realnosti krute, kot so biroji in odgovornost za projekte, za vpletenost v družbo, ki jo povzroča vsak projekt, za te pritiske javnosti in oblasti, ki so na njega vplivale zelo kruto. Zato je zelo veliko bežal od tega, od te realnosti in predvsem zvečer in zgodaj zjutraj, ker vstajal ob 5, pisal in risal. In tega materiala je neskončno veliko in se je težko znajti iz vseh teh papirjev. Hvala Bogu so na kupih v zabojih, malo tudi pospravljeni, v glavnem ne preveč, ker jih vedno kdo kaj pogleda, malo pomeša, ampak sreča je bila ta, da nismo nič stran metali njegovih teh intimnih zapiskov in skic, ker je tudi doma sta sestri, posebej pa Mica, njegova starejša sestra, ki je včasih prišla pospravljati mu, vse to lepo zlagala na ene kupčke, ne. In je to tam desetletja se nabiralo in ta zapuščina je na razpolago, mislim. Je in ko bojo kakšni pametni predlogi, se bo dalo še kaj, marsikaj narediti iz tega. Zdaj, v bistvu je Ravnikar bil tudi umetnik, poleg tega, da je bil filozof, pa na splošno zelo razgledan človek in tehnično izobražen, je seveda bil po naravi je imel smisel za umetnost in to se kaže skozi skice zelo lepo. V bistvu je bil pa tudi zelo po naravi kot človek zelo občutljiv, senzibilen, spremljal je vso dogajanje, tako vsakdanje, politično, umetniško po celem svetu. Imel je naročene vse revije, prebral je vse knjige, poslušal je posebej nabavil za veliko sredstev en radio, ki je poslušal lahko BBC, ker takrat se tle ni bila sama Jugoslavija. Tako, bil je na splošno zelo zainteresiran, da bi razumel stvari pravilno. On je iskal eno resnico in v tisti resnici pa pol še lepoto po njegovem karakterju. Vedno je rekel, zdaj se skoraj sme reči danes, to je pa lepo, to je premalo, ampak on je to velikokrat rekel, a veste, zakaj je tole lepo zdajle, ker jaz, ki je tamle, ne. Tako da to se tudi skozi njegove skice kar čuti, da je pravzaprav zelo razmišljal, zakaj ga ta narava privlači, zakaj ga ta oseba, zakaj ga življenje, zakaj ga ta arhitektura, vse ga je nekoliko zanimalo in to je izrazil skozi te skice, poskusil malo nakazati te njegove opažanja in skozi te risbe potem razmišljal, preizkušal, ali je to, zakaj je to dobro, ali lahko to izraz, zakaj je to tako pa tako. In to je tudi v mislih pisal zraven, pa ne zraven skic, zelo redko, ampak posebej v te dnevnike, pa smo mi poskusili pol malo zbrati in z gospodado, ki je to zelo talentirano in z velikim srcem delala, smo zbirali te tekste in jih posadili v to knjigo.
Tako da zdaj iz te knjige bi morali ta Ravnikarjev intimen svet malo predstaviti javnosti. Tako smo hoteli. Koliko smo pa to uspeli, je pa verjetno malo vprašljivo, zato ker je tega materiala, to je res ena drobec vsega materiala. Zdaj, to so tudi samo prvi poskus, prva zbirka, kjer smo rekli, bomo ta njegov čustven svet malo prikazali, pa ta opazovanja, pa te misli ob tem. Iz narave, iz človeka, iz življenja, sploh iz eksistenčne probleme obravnava. Ampak potem je še ta arhitekturni opus, teh skic je pa tudi neskončno velik. Tega pa še ni, ne, v nobeni, ni objavljeno. To bi se morali še, samo to je tako delo, ki pri nas ni nič podprto in je pa zelo težko to narediti. Bom še kaj povedala, če bo. Ja, morda kar zdajle še malenkost, en odgovor. Nekako si te skice seveda ne sledijo po kronološkem zaporedju. Ja. Sami navajate, da ni znano pogosto zanje, kdaj so nastale, tako da ste se odločili za nekakšen organizacijo v tej snovi, ki je predstavljena po sklopih, tematskih sklopih, narava, pa tudi lokacije različne, Istra, Benečija in podobno. Pa vendarle, kar je morda toliko bolj poudarjeno in izpostavljeno, je dejstvo, da so tu tudi premišljevanja o arhitekturi in da kje ste iskali tisto mejo, ko ste to gradivo selektirali, do katere točke se v arhitekturo tudi v tej knjigi že pogreznemo? Meje pravzaprav ni. To je, pravzaprav smo v tem poglavju smo poiskali ta njegova opažanja iz narave, pa iz človeka, kjer je pa seveda vedno vključena tudi urban prostor in arhitektura. In to je včasih, to je dostikrat na zelo zanimiv način prikazal. Ampak prav to človeka in naravo smo hoteli izpostaviti kot njegovo tisto osnovo, za katero se najmanj ve, ne. Arhitektura je kolikor toliko poznana, ampak da je pa bil tako občutljiv opazovalec življenja, to se pa ne ve. V glavnem so to skice iz njegovih sprehodov po Ljubljani, ki je veliko peš hodil, pa iz Savudrije, kjer je malo počitnikoval v tistem svojem malem vikendu. Pa Italija ga je vedno privlačila in od tam je tudi neke Benetke sploh. To je tisto, kar ga je tako malo ganilo, tisto je malo tudi skiciral in to smo poskušali izluščiti iz gradiva. Profesor Jurij Kobe, slišali smo, kako je Edvard Ravnikar vendarle bil tudi profesor, nekoliko je nakazala gospa Majda Kregar že v svojem uvodnem nagovoru. Vi ste v svoji spremni besedi opisali predvsem to izkušnjo, torej profesorja z njim, pa vendarle, kar preseneča, je dejstvo, da glede na to, kakšen izjemni opus teh sentenc, premišljevanj, refleksij in tudi njegovih skic obstaja, zapišete, da ste se pravzaprav s temi skicami prvič srečali nekako pred 6, zdaj morda 7 leti. Ja. Zdaj v redu. Zdaj seveda je bo že 8 let počasi. To je bil res pravzaprav zelo eno presenečenje, ko me je Majda poklicala, da bi se mogoče nekaj takega zgodilo, oziroma, pardon, že prej je bilo to, ko sem na društvu arhitektov predlagal, da se
stene pisarne obnovijo in prebelijo, da jih opremo z skicami arhitektov. In tako sem seveda se oglasil v Ambientu, biroju, kjer je profesor Ravnikar delal in kjer so seveda njegovi sodelavci in potem projektanti delali naprej. Oglasil in zagledal tisti enormni opus skic je bilo zame nekaj popolnoma novo odkritje. Namreč do takrat sem rečemo, odsev teh skic videl v knjigi, ki jo je France Ivanšek lepo zbral kmalu po njegovi smrti, nabral tekste občudujočih sodobnikov profesorja in vmes objavil pravzaprav bolj kot nek presledek med različnimi temami posamezne skice, ki jih je zelo malo, in pa ob robu so bile objavljeni pravzaprav ene markice, vinjete, skic v formatu 4x4 centimetre, celo obrezane, in niso na ta način pravzaprav privabljale posebne pozornosti in jaz priznam tudi moje ne. Tako da, ko sem zagledal ta opus v tej ogromni vsoti, ogromni količini in predvsem pa, kako skrbno so ti skice narejene, je bilo to se je za meni odprl čist nov svet. Ne. Jaz seveda Ravnikarja kot profesorja sem poznal sem njegov pristop k vsaki stvari, ki je bil izredno precizen, izredno koncizen, izredno zajemajoč čim širši pogled na obravnavano temo. Pri teh skicah kar naenkrat sem videl tukaj eno renesanso, o kateri je on toliko govoril, o kateri je toliko nam, študentom, govoril o preciznosti in resnosti renesančne risbe oziroma o vsakem resnem delu. Ne. In to se, tako kot je že bilo povedano, to se vidi pravzaprav iz vsake skice. Pa vendarle... Mogoče samo to, res, zdaj, ko se oproščam, jaz sem ta tekst, ta uvod začel potem pisati na pobudo Majde, precej na začetku nastajanja te knjige. Enkrat celo jo imenujem knjižica v tekstu. Ko sem to potem še enkrat bral, je bilo kar malo čudno. In tudi je vsebinsko malo ene diskrepance, ker takrat še ni bila knjiga tako strukturirana, kot je danes, kjer je bilo res izločeno v glavnem to njegovo najintimnejše doživljanje sveta in narave. Takrat sem imel pred sabo njegov celoten opus. In sem to celo omenil, Majdi pa je rekla, kar pusti, saj je tudi zanimivo, če tekst sega malo čez rob. Se oproščam. Pa glede na celotni opus je to dejansko knjižica, tako da knjige bodo še sledile, kar nekaj zvezkov upamo, da bo seveda moč, energija in tudi seveda finančna sredstva, pri tem se zahvaljujemo številnim sponzorjem, ki so izid knjige podprli, zlasti pa seveda so založnici Fakulteti za arhitekturo. Ko ste se soočili s tem opusom Edvarda Ravnikarja in vas je tako zelo presenetil, sami pišete predvsem v spominih o tej znameniti čas, tako imenujete čas sobe 25, vaše študijsko življenje na fakulteti. In ko ste se zdaj po tolikih letih soočili, v čem so te skice in te refleksije, te zamisli zelo izrazito spremenile vaš pogled na Edvarda Ravnikarja, predvsem pa v čem so vam pomagale drugače razumeti
tudi njegove arhitekturne rešitve? Mogoče bi težko rekel, da so mi spremenile pogled, predvsem so mi ga poglobile mogoče. Sem se pa tega teksta lotil pravzaprav na ta način, vedoč, da je tako pravzaprav vsebinsko zahteven, sem rekel, bomo pa pravzaprav nekoliko poenostavili, pa bomo ta opus, da pa bom ta opus prikazal skozi na nek način v luči mojega spominjanja študija, kjer je zdaj, če se seveda oziram nazaj, prosevalo vse to, kar sevajo danes te skice. Namreč ta njegova napeljava, njegova širina, ki jo je želel vpeljati v študij, ta soba 25, zdaj moram povedati, ker smo to začeli, je bil pravzaprav njegov drugi poskus šolo odpreti iz svoje rigidnosti, napraviti neko živ organizem, tako kot je poskusil približno 10 let prej z tako imenovanim znano smerjo B. Tudi v naši generaciji je pač šolo odprl na ta način, da je vabil najrazličnejše strokovnjake, intelektualce, umetnike iz smeri, ki niso neposredno arhitekturne, ampak so nam širili pogled. Tako, to je ena stvar. Druga stvar, kjer ta luč seva, se mi je zdelo v njegovih pripombah, ali je to bilo večerna debata, ali je bilo to njegovo predavanje, ki so bila sicer redka in tudi zelo lapidarna, ampak vendarle zmerom osredotočena na neko temo. Zmerom je znal neko suhoparno temo obogatiti z neko primerjavo, ki je vključevala neko teksturo, ali je bila to zdaj vaza grška poslikana, ki razlaga pravzaprav stik s kozmosom, stik s svetom, stik s kozmosom, ali je to japonski vrt, ki je strukturiran, grafičen in skozi vse te njegove primerjave pa namigi, kaj naj si ogledamo, kje je pomembno gledati, kako gledati skico, skozi to zdaj v tej luči sem jaz potem začel zapisovati to o pravzaprav njegovih skicah. Profesor dr. Milče Komelj, slišali smo že, kako je gospa Majda Kregar poudarila, kako je neke vrste so bile te sentence, premišljevanja, refleksije, pa tudi te skice, njegov beg iz te arhitekturne realnosti. Zapisala je celo tako: risba mu je bila sredstvo izražanja, ko je lahko brez pritiskov svobodno ustvarjal. Povsem drugače kot v vlogi projektanta v arhitekturni realnosti. Vi pa ob tem poudarjate, kako zelo pomemben je zanje bilo na nek način čustvo hrepenenja in ga v tem prikazujete kot neke vrste likovnega arhitekturnega cankarja. Jaz sem ga delal sve kot slikarja, kot umetnika, oziroma bil sem, tako smo govorili o nastajanju slike, presenečen, da vzem počaščen, da so me povabili, da sodelujem s kratkim besedilom, ker nisem poznavalec arhitekture in tudi nikdar se nisem ni bila blizu ravno posebno izrazito arhitekturna risba, ki temelji na konstrukciji, ne bolj mi bo čustveno umetnost, slikovita. Ko sem pa si ogledal te risbe, so me pa nenadoma očarale, sem videl ustvarjalec, ne sem arhitekt, seveda arhitekt je umetnik, ampak da te dela niso samo izhodišče z arhitekturom podobno, ampak je svojo risbo virtuozno, več kot virtuozno, intuitivno, inventivno, čustveno, poglobljeno, skratka, izražajo vse svoja občutja. In celo štimo ga noter občutje, štimo ga, ta izraz za nas tukaj uporabljam, ker je značila za impresioniste,
on pa njegovo delo pa temelji na jasni risbi, črti, ne? In celo, ko je pisal, ne, tudi v likovni umetnosti, se je zauzemal za Spacala, ki je vnesel nove forme, konstrukcijo in tako naprej. Moderna umetnost je bil kritičen do Jakopiča, ne? Pravzaprav do tega, da so posnemovalci seveda mazali, pa so videli vsake mazanje že umetnost in podobno, ne? Skratka, on je samo s črto, ki je pa intenzivna, jasna. Rekel je, da se je nad arhitekturno risbo navdušil pri Plečniku, ampak v knjigi Kosta Strajniča, ker je tudi nekaj takih risb, ne? Plečnikovih tistih zgodnih, fantasijaklovskih, ki so fantazijske, niso mišljene za arhitekturno realizacijo, da se takrat za to naučil, ampak je tudi, on piše seveda, da je Plečnikova risba, on je imenoval kot treslica, ne? Skratka, da je taka, da se počasi lahko riše, da je zavestno počasi trese umetnik, tako da lahko si vzame čas, ne? Tudi Mušič, ne, na tak način pa je vzel to risbo, Ravnikar je pa impulziven in ima sunkovito risbo, ne? Skratka, celo pravi, da se v njegovi pisavi nekje tukaj piše, ta način kaže, da razlaga, da je prva črka, ne? Da je tako intenzivna, potem da je pa nek večer realizem, ki so drobnejše in podobno. Ampak s to linijo, ne, to je v bistvu ravna, pa ne togo geometrijska ali pa okrogla, in tudi on piše nekje, ne, v tej črti, da je Bog rekel, da se ravnina tudi s krivulami izraža, skratka, da ni nobene preproste logike v stvareh, ampak da je umetnost zelo skrivnostna, ne, in on je samo linijo s šrafurami, s črtkami, skratka, dosegel, tako kot stari grafiki, ne samo skematično, tako zgostitev ali pa dramatičnost, ne, odtenke, tone, kot da bi barval, ne, pravzaprav, in če gledate te slike, ne, so enostavno atmosferski očitki, slika nevihto, jutro, meglice in podobno, to, kar je ponavadi se z barvo naredi slika, on je to samo z nežno črto, s prekriževanjem, s mogočimi vzorci, in posod se čuti tudi to, kar je tudi napisal, ne, da je naraven kaos, ne, da umetnik ali pa arhitekt pa iz te kaosa vidi en izrez, naredi v bistvu abstraktno delo, v katerem pa živi življenje narava. In on je enostavno te motive, ki jih je videl, ne, s to svojo, ne bom rekel, metodo intuitivno tako naslikal, da so živi, če pa gledate detalje in tako naprej, se pa vidi kakšne, kako je vse intuitivno, ne, da bi naprej si to zamislil, ne, vse zračno, diha, kakšne proporcije so razmerja med gostoto, med praznino in podobno, med oglatimi, pa med vijugami, črkami in podobno, kakšne rabeske so noter, se zračno ni nič samo dekorativno, ampak je vse lepo, ne, in poetično, tako da tudi pesnik na način, da je tudi prav, da je tudi arhitektura je lahko monumentalna in pesniška, no, se tukaj kaže kot tudi filozof, kot pesnik, če tako rečem, arhitekture, če pa gledate ta besedila, ki jih je pisal, so pa taka, da vse te njegova iskanja, prebliske, misli, spoznanja enostavno lahko razbirate v teh slikah, da se to noter zajeto. Ker vam prav seveda, da umetnik kot risar, da bistveni proces, skratka, da najprej prazen papir in tako naprej, da se ne predstavljam naprej za misli, ne, kaj bo naredil, ampak sproti ga invencija nastavlja, da ga poganja, njegov ritem in podobno. Se sproti nastavlja in tukaj je treba intuicijo upoštevati, skratka, navdih, in on se, tukaj, ko razmišlja, je filozof, pozna material, materijo, konstrukcijo, on se mogoče obenem spostavlja dialoge s mogočimi filozofi, pisatelji in podobno, in tudi sam se zaveda, ne tako, da bi z njih se učil, ampak dialog z njim izpostavlja in celo pravi, da tako kot arhitekt, da se ne sme nobenih pravil držati, da neke stvari so osnovne, neki red iz kaosa in podobno, ki je pa spet skrivnosten, ki je lepota skrivnostno poudarja, tako kot Dürer, ne ve, kaj je lepota, nekje reče, da je lepota idealizirana resnica, drugot nekaj podobnega in podobno, skratka, vidi se, da je ves čas razglabljal, reflektiral to, kar je delal, ampak tudi te refleksije so take, ne z kakšnega sistema, ampak enostavno je zavedal z tega, kar počne, in je čutil ta gon ustvarjalni in ga je neko reflektiral, ne rekel, da je vse nedokončano, vse se sproti uresničuje in podobno, nek red, da je vse pa skrivnost, lepota, ne, in se ne poigrava, ampak dejansko zelo resno, tudi o bolečini govori umetnosti, tako kot in se na Plečnika sklicuje, ne. Ko pa govori o arhitekturi, ne, ima pa dva taka arbitra, ampak na eni strani Plečnika, ga zelo spoštuje, na drugi pa Corbusierja.
in seveda je on most med obema, oziroma na nobenega se ne opira tako, da bi bil kakršenkoli epigon in podobno, on vedno hoče nekaj novega ustvariti in se sprašuje, kaj je novo, ko je pa vendar vse staro, pa ustvarjen red in v ozadju, to mediteranski umetnik v bistvu je pa ta klasična antika, ki je celo v ruševinah monumentalna in celovita, kot večkrat piše. In tukaj je veliko občudovanje tradicije Michelangela, antike, mogoče hkrati moderne arhitekture, skratka tako, da je vsega se zaveda, vsega črpa, predvsem pa iz sebe. In več čas, kot umetniki pravi, da je treba iz sebe črpati, nič posnemati. Sam obenem se pa tudi zaveda, da samo zato, da bi človek samo sebe izražal brez ozira na neke večne principe in podobno, ali pa zato, da bo modern pa avantgarden, da je pa to en blef. In je opazil tudi to pri kolegih arhitektih in podobno, kot je tak modrec, ki pa ni bil tako zavarovan vase, da bi mislil, da je Boga za brado zgrabil in podobno, ampak je do zadnjega skeptičen in se sprašuje, kaj lepota in podobno, ampak se tudi zaveda, da je to usoda umetnika, kot je rekel že Plečnik, da kdor ustvarja bolečino, množi, ne? On je pa bolečina hkrati pa večkrat tudi govori, kako je užitek risati in podobno, ne? In loči umetnost in estetiko, nisem estet, ampak umetnik izpovedni in te podobe njegove so dostikrat res kot nek paradiž, kot rajski otoki, te parki in podobno. In nekje tudi pravi, te Arkadijan ego, da je v Arkadiji, po take arkadijske vrtove čudovito slika. In se tam dojema ta arhitektura, piše, da ga včasih kakšna drobna stvar navdihne v arhitekturi, mrtev kot, pa iz njega nekaj naredim podobno. Ali pa kakšna roža, ali pa žival flamingo, ki ga je takoj spremenil v neko čudovito robesko, ki živi potem v skladu z arhitekturo, svetlobo, potem veter, tudi veter je naslikal, jutro kosa, nekaj piše, ko je gospa rekla, da je zjutraj se zbujal, tako kot Saša Vudega nekaj, ki ima v literaturi večkrat, da ga kos prebudi, kako ga je jutranja pesem kosa oživila. Tudi skratka take utrinke, čisto impresionistične ali pa zvočne, ima noter in ob tem pride razglabljanja, najgloblja in podobna, riše, tako da je res taka univerzalna osebnost občudovanja vredna, ne? In tako da sem jaz res očaran temi risbami, ki jih štejem res za umetnine, čeprav prav, da je to mimogrede vedno delo na odslužen papir, da si nikoli ne misli, da bi to bile slike, ki bi lahko bile v okviru, kot so Rafael in podobne, seveda bi lahko bile, ne? Je pa to delo res notranje nuje, ne po naročilu, pa ne zato, da bi bil slikar in umetnik, ne? Ker je pa bil po svojem bistvu, očitno, česar se je lotil, je pa tukaj mogoče še več svobode izražene, ker večkrat piše, pa se tudi vemo, ne? Mislim, to se pozna, da arhitekt doskrat ne more vsega tega uresničiti, tako kot si je želel. Že tele stolpnice so pa vnižje in marsikaj drugega, ne? Da potem sam lahko nezadovoljen, čeprav so stvari lepe zato, ker je vedel, kako si je predstavljal, kakšna stvar naj bi bila, ne? Zdaj pa drugačna lahko, ne? Tukaj je pa svoboden in zato tudi večkrat piše, oziroma se zateka. V risanje neko celo piše, da je življenje nekaj mukotrpnega, ampak da se lahko od njega odmakneš tako, da živiš v umetnosti. Seveda, umetnost mora pa to življenje sprejemati, če ne bi bil svet mrtva. Tako da je ta knjiga taka, ne, da jaz kadar roke vzamem, kjerkoli se mi odpre, me očarajo risbe in kjerkoli človek prebere, kakšna misel, ni treba po vrsti brati, da se zamisliš, pa vidiš, kakšna osebnost je bil Ravnikar. Ne. Tako da sem prav hvaležen matici, da je ta knjiga šla, da lahko zdaj gledam, berem. Ne. Tisto vod je moj tako, seveda, ko sem jaz to napisal, spet nisem poklican, ne. Kratko se je med tem tolikrat spremenilo, pa ker so novi teksti dodajali, ne, da nisem vsega tega prej prebral podobno, če ne bi kakšne druge misli poudaril in podobno, ampak tukaj sem za tak okviren pogled na te risbe, ne. Drugače pa človek same se mu razkrivajo, ne glede na vodne tekste. Ja, hvala za to, bi rekla, tudi vašo fresko te knjige, ki ste izrisali s svojimi besedami pravkar tu pred nami in seveda podobo Ravnikarja. Sam je to hrepenenje, ki sem ga uvodoma vam v vprašanju zastavila, opisal takole.
Še iz otroštva sta zame Celovška in Tržaška cesta cesti hrepenenja. Nobena druga. In še danes sam in zakopan v prazno izberem ti dve, da po njiju pešačim dolge ure. Poleg seveda tega hrepenenja je tudi ta izjemna podoba poti. Pot. Biti nenehno na poti, biti na poti in v potovanju, tudi še ena prav tako znamenita, simbolistična Cankarjeva podoba. To njegovo potovanje se zdi zares izjemno. Med različnimi umetniškimi časi, dobami, od antike do sodobnosti, med različnimi geografskimi prostori, od Ljubljane pa do Istre, Benečije, med različnimi duhovnimi očeti, od Plečnika do Korbizijeja, kot ste že omenili. Vi ste temu rekli, da ravno skozi to proseva pravi umetniški genij v Ravnikarju in hkrati ugotovili, in to se navezuje na moje predhodno vprašanje, gospe Kregar, da pravzaprav ni mogoče ločiti Ravnikarja arhitekta seveda od te njegove res umetniške osebnosti. Da je po eni strani bil zvest tej nujni natančnosti, preciznosti, kot je rekel profesor Kobe, da pa je bil včasih do pretirane natančnosti celo kritičen in to pričuje to njegovo izjemno, njegovo apologijo tudi pomena izjemne ustvarjalnosti, ki jo mora arhitekt nositi s seboj. A to me sprašujete? Ja, no, on je rekel seveda, da je natančnost je lepa čednost pri Mozartu, pri arhitektih je pa lahko samo suhoparnost, pa je celo enega navedel, da je preveč natančen, ne? Ker on je bil pa seveda svetovljan, svetovna figura, osebnost, ne? Hkrati je bil pa koreninen, tudi tukaj se vidi, ne? V domač kraj in je celo razglabljal na hrepenenju sploh, prav cankarjansko, in je celo razglabljal posebej o lokalpatriotizmu oziroma o, kjer je zdaj se uporabljal, no, skratka na navezanost z domače krajine in pa o svetovljanstvu in je trdil seveda, da če človek samo zapečkar oziroma da potem ne more kaj velikega narediti, če se pa iztrga iz domačega ambienta, pa sploh ne more ničesar pomembnega narediti in on je to tukaj združeval, ne tole, in je bil skrajno navezan na slovenski ambient in je to štimungo znal čudovito tudi naslikati in o tem govoriti. To se pravi, čak kjer izraz je že tole, ne lokalizem, ampak podobno, skratka, domači kraj bil strašno navezan in arhitekturo, na pol podrte, ne hiše in podobno, tudi na Gorenjskem je slikal, to je cela vrsta, ne, obenem pa Benetke, ne, vse zgledal skozi perspektivo, svetovno pravzaprav odkrivajo pa estetiko pa kvaliteto vsem domačem, ne, in je dediščino strašno varoval in ceno in jo tudi vključeval, izročilo tudi v arhitekturo, ne dediščine, v svojo arhitekturne vizije, ne. Tole Tržaško cesto pa sploh, ker sta najljubši njegovi cesti, ker prehaja Tržaška, pa katera še pa Celovška, ne. Pa Ljubljansko barjem podobno, ker ima cele romantične prizore, idile, tam je naslikal tudi prav renesančne, maneristične ljudi v starih nošah, ne, ali pa ob piramidi, je seveda Plečnikova piramida Zamonskega zidu, tako da tukaj živi ta ambient Ljubljane, Ljubljansko barje, potem pa Istra in pa Gorenjska, hkrati pa Benetke, ne, Italija, Benetke pa sploh. Piše, ne, kako, skratka, ne se kot arhitekt, ampak kakšen užitek je in blagostanje, tako duhovno, če se usedeš na Markov trg, pravzaprav čisto hladno pijačo in gleda in se začne navalovanje prostora, ne. Tako da tisti, ki ga raziskujo, celo pravijo, da je imel tudi Markov trg, ne, v mislih, ko je trg Republike oblikoval, no, skratka, Benetke so tukaj bistvene. Ali pa taki detajli, naprimer, pišete noter, kako je razglabljal odkot čudovitost stolpov frančiškanske cerkve. Na koncu je gotovo, skratka, da je na en preprost, samoumeven način, da so nastali tako, kot če bi čevlje delal čevljar in podobno obrtnega znanja, hkrati je pa not toliko
te intuicije, da sta prekrasna, da sta vedno lepa zdela in on je seveda skozi o lepoti govori. Skratka, umetnost zgodovinar vsak je rekel, da se ne sme svoje lepoti govoriti, profesor ste rekel, da se ne sme, zato da si znanstven, ampak je vedno govoril, kadar bi bil nadušen. Ne? On je pa v lepoti tukaj razglabla, potem v domovini, ne? V hrpenenju pa sploh, da hrpenenje je izhodišče vsega, da brez hrpenenja, če ne je človek mrtev, ne? Seveda pa tako hrpenenje, ki se je uresničevalo pri njem, ne? Pa nikdar ne do konca, zato nikdar ni bil zadovoljen in nikdar nehal delati. In je rekel seveda, da celo, ko je v letih, ko je star, ne, takrat človek se mu zdi, da ima šele vse pred sabo, ne, čeprav ve, da ne, pa tudi, da je takrat šele ima vse te možnosti, da bi lahko se naredil in podobno. In če gledate risbe, zato tudi ni potrebno, da bi bile kronološke, ne, ker ni noter nobenega usihanja ali pa tazga razvoja, ampak so popolnoma novite, ampak nikjer niso zapadle v tako schematičnost, da bi bile rutinske, ne? Ampak se vedno čuti en nadih. Ne? Ene so bolj seveda arhitektonske, ampak takrat, ker je arhitektonika bistva, se pa zaje vanjo kakšen čudovit cvet, pa vijuge, ne? In uživijo skratka statiko ali pa arhitektoniko, tako da posod odkriva en red in večnost in skrivnost kozmosa, ne? In se tega zaveda, ne, tako da je nekaj čudežnega tukaj noter, ne, da bi kar tako zdaj lepo rečil, ne, ampak je res bil velik mojster, ne, tako da se lahko reče umetnik, ne samo risar, ki bi se naučil. No. Sem videl seveda več razstav že takole arhitekturnih, ne. Ris pa sem zdi seveda, ker sem videl pri nas, ne, ranti zgodne Plečnikov se zemlje, da ga noben ni dosegel, skratka, da je to res izstopa, da ni samo ker arhitekti slovenski ran za Plečnika, kolikor jaz vem, ne, izdaljave, ker se nisem ukvarjal, da so mojstri risbe, ne, in res si znali porisati, eni bolj samostojno, drugim Plečnikovsko, ne, Mušiča sem najbolj poznal Marjana, ne, ki je z mojim očetom, sta se dopisvala in tako naprej, pa sem poznal njegove risbe in pa to on je na Plečnika tako, ampak tukaj je pa nekaj novega, pa res ustvarjalnega, da sploh je arhitekt, to se vidi vsega tega, ne, ampak je hkrati tudi slikar, ki je znal z linijo tonsko bogatstvo ustvariti na razpoloženje. Nekje ima veter, ne, naslikan, kako listje leti, en jesenski dan, atmosfera, se vidi, kako se že dan mrači in podobno, pa kakšna figura štafažna, tako kot se je bilo v klasicizmu ali pa ki je romantiki, beži pred vremenom in je tako dahneno to, da je živo naslikano, da je živo, to je bistveno, ne? Da ni schematično, čeprav je vse jasno, če bi zelo pogledali, bi videli, ne? Kot stari mojstri. Samo stari mojstri so grafike delali doskrat zato, samo da so slike oljnate, ker ni bilo fotografije, ne? Prevedli, je bila to reproduktivna grafika, pa so bolj takole križan, ne schematično, to so bili mojstri, on ima pa tle nič koliko načinov, ne? Je ne prevzel, ampak si je spomnil enostavno, da je dosegel vse učinke, ne da bi kaj mazal, tega očitno mazal, s prstom mazal, ali pa je tazga slikovito zdelal. Edino v tem avtopotretu, ki je krasen avtopotret, noter je malo laverom, je taka silhueta njegovega obličja, ne, lasje so pa taki, takole zvalovani, kot je to antičen kip, da tukaj v bistvu stajne, jaz sem počutil kot antičnega, kip, sence je pa naredil z laverom, da je malo čopič v vodo, tukaj edino sem videl, ne, po moču, in krasna figura, čeprav on drugače ni bil portretist, ne, ker ni skušal neko individualnost slikati, bolj človeške tipe, tudi modo in podobno, ampak je pa krasno razmišljal, noter so tudi v teh sentencah piše, kaj človeka oživlja, razmišlja o pogledu, pa so velike oči tam naslikane, potem o smehljaju, orhaični smehljaj in podobno, oni se primerjajo, ne. Jaz, na primer, se pravim, ker nisem arhitekture poznavalec in podobno, ampak, na primer, sem preberal že doma likovni svet iz leta 1951, ker so umetnostvinski članki, Jožeta Kastelca, vse drugih, in tam je tudi on, njegov prispevek imeniten in je čisto drugačen, kot so umetnostvinski, ker umetnostvinarji iščejo seveda primerjave, ne, kaj je v nekem času, kaj je nekaj vplivalo in podobno, on je pa postavljal, na primer, gotsko fresko, pa Picassa, pa nekaj starega, pa mnoga, ker je videl iste principe, zakonitosti, čist drugimi očmi je kazal ene večnostne stvari in principe, ker je bilo čist nekaj mnoga, pa razumeti je treba, ne.
Skratka, tako da je bil izveren v vseh pogledih očitno, ne. In če sem že omenila to njegovo potovanje, je vendarle tudi nekaj zelo zanimivo, da ob vsej resnosti, bi rekla metafizičnosti, iskanju transcendence, iskanju lepote, iskanju resnice, vendarle premore tudi mestoma izjemen občutek za ironijo, tudi samo ironijo, kot je v konkretnem portretu. Recimo, ko prikazuje svojo študijsko sobo na Dunaju ali ko prikazuje tintnike različnih vrst. Kako je vpletal tudi ta občutek za humor, za ironijo in s tem vzpostavljal seveda distanco tako do svojega lastnega dela in svojega lastnega premišljevanja. Kako to proseva iz knjige? Preseva iz te knjige. Prav poskušal predstaviti občutek za vsako risbo, ne? Ravno tako, kot smo prej rekli, je recimo primerjava med Piranom v dežju pa v soncu, ne? In to se pravi, da je premišljeval o vseh teh občutkih in kot on je bil zelo duhovit in zabaven tudi, pa težek tudi po tem, da te je prizadel, tako da to se tudi v slikah vidi, ne? Ravno to, kar pravite, je tudi na šaljiv način marsikaj pokazal, tistega hudička, ki pleše, pa te ljudi na mostovih, ki gledajo luno v vodi, pa tako, ne? Take duhovitosti, tudi vse je znal poskušal izraziti. Saj tukaj je mogoče, ker drugače bi bila knjiga predebela, zanimivo bi bilo videti iz iste scene različne poskuse, ker on je to delal neumorno še in še in še. Kakor je imel papirja, je poskusil popraviti tisto, pa mi smo pa po eno slikco dali noter, ne. Tako da to bi bilo za študirati izredno zanimivo. Samo jaz ne vem, a bo katerega v Sloveniji kdaj to zanimalo, Ravnikarjev, ta umetniški sposobnosti. Tako kot ste vi se poglobili v to, se mi zdi to dragocen, res lepo, ampak jaz ne vidim nobenega, ki bi se ukvarjal na ta način z Ravnikarjem. To se mi zdi škoda. Taki ljudi, ki bi to znali oceniti, pa nimajo časa, nimajo interesa, sploh ne. Danes je to, mogoče čez 100 let, da bo kdo 50, da bo kdo nazaj pogledal pa premišljal. Ker to je res izjemno, vi ste ogromen odkrili novega, meni se zdi to tako dragocen, da ste se vi tega lotili, ker ste videli z ene druge plati, mi smo ga bili navajeni s svoje strani videti. Vi ste videli, da je to čist nevtralno, umetniško in filozofsko ste pogledali celo stvar in je to res lep pogled na knjigo in verjetno bi to moralo biti priznano nekoliko Ravnikarju, čeprav se ga ni več. Bil je zelo prizadet, se mi zdi, ker ni nobenega nič zanimalo, kaj je z njim. Ne osebno, ne strokovno, edin kritike so bile, ne, skozi. Zdaj smo ga začeli mečken, ga začela javnost mečken obravnavati, pa še to nič, ne. Se je napisal človek, ko gre pokaj, da ga neko pozablja, ne rekel edin, če je pa skozi me marila, ne, seveda ne provincialna, je rekel edin, če je Tician ali pa ne vem, koga še menil, tele, ki so bili bogati pa močni, ne. Ja, pa vendarle je se zavedal tudi svoje vloge kot profesorja, tako je zapisal v eni od svojih misli, če smo zdaj predvsem govorili o njegovih skicah, o njegovih risbah, se morda dotaknemo še kakšne njegovega zapisa misli iz te knjige. Tako je zapisal o generacijah. V vsaki generaciji je nekaj redkih drugačnih, ko je ogromna večina enako povprečna. Generacijski pečat dajo pa le samo prvi. Najti bi jih bilo treba že v prvem letu študija in ohraniti to njihovo lastnost. Kako mu je to uspevalo, profesor Kobe? Mogoče pa
z eno anekdoto prikažem tipično njegovo širino v razmišljanju. Razpisal je, tega ni seveda not, razpisal je kolokvij oziroma, kako se s temu reklo, vajo, ki naj bi jo hitro skončali, in sicer kako narediti nakupovalni center v eni opuščeni gramozni jami, tam slučajno je bilo to, teh je bilo veliko po Sloveniji in začelo se ima razmišljati, kako bi se to saniralo, kako bi se vzpostavilo nazaj narava ali pa kako drugače uporabili. Je rekel, pa dajte narediti noter nakupovalni center. Poskusite s tem, kaj pa bo, če se bo to na ta način izkoristilo ali pa rečemo spravilo v življenje. Ne? In eden od študentov je to jamo zalil z betonom. In 2 strani teksta posvetil temu, kako pravzaprav z nakupovalnimi centri nimamo kaj iskati v tej deželi. To je bilo leta 73-72. In on je dobil 10. Ne, to je ta širina, ali pa po drugi strani, ne, širina in prej smo govorili o njegovem odnosu do recimo Slovenije in tako naprej. Ne. Ja, bomo šli za ta končni izlet, torej ta maturantski, ali kako se reče, ne, diplomski izlet, ja, bomo šli v Indijo, takrat se je hodilo v Indijo, ne. Pa je on rekel, ja, bežte, ste že bili na Igu. Ne, ta razpon je tisti, ki ti da misliti, ne, še na druge nivoje potem. In to so te stvari, ki so pri njem tako zanimive in tako večplastne. Ne. Ja, z zelo malo besedami je imel ogromen učinka. On je zelo pazil, da sploh ni, on je rekel, da čvekamo vsi. Ne. In vsaka beseda in vsak stavek je bil precizen, tako kot risba, načrt vse. In misel popolna, zelo jasna. Ne. In to je tisto karizmo dosegel, ne, njegovo. Da je pravzaprav bil tako učinkovit z vsako potezo, ki jo je naredil. Ne. Z roko ali z mislijo ali z besedo je zadev v živo. No. Včasih se ni nič šparal, da ne bi povedal naravnost, ker misli pa, če je bilo še tako hudo, ne, še tako težko za tistega, ki mu je to povedal. Ja. Izraz provinca je uporabljal, prej se nisem spomnil, ne. Svetovljanstvo, ne. Da ni bil zaničljiv do nje, ne, ampak da iz tega izhaja, ne. Zato se ga tudi zelo veliko v spominu ima kot enega dosti grobega človeka, pa zakrknega, ne, ker je bil, ni maral ničesar, kar je bilo ponarejeno, kar je bilo zlagano, kar ni bilo resnično, kar ni bilo pošteno. Ni pa rad je imel vse tiste ljudi, ki so bili iskreni, to se mu je del važno. In ravno tako delo, ne. Zato, ampak tega je bilo malo, takih ljudi je bilo okrog njega malo in v glavnem v javnosti se mu je pa zdelo veliko stvari narobe in zato je on veljal na splošno kot en taka surovina, ne. Med ljudmi. Ne? Sam tisti, ki ga boljš poznamo, tisti vemo, kakšen je bil, ga znamo malo bolj pravilno razumeti. In ta knjiga ga pravzaprav pokaže kot neprestanega poeta, lepega, lepote. Tako je recimo zapisal v eni od svojih variacij o lepem in lepoti. Lepota. Pravimo, da je skrivnost. V resnici se do sedaj ni posrečilo odkriti je. To, da je skrivnost, pa je zanjo bistveno.
saj skrivnost pomaga, da lepota ostane v sferi našega gledanja in vrednotenja, odločanja, tista močna vez, ki se ne da pretrgati, pomisel na življenjsko biološko funkcijo lepote. To bi razložilo tudi okolnost, da je lažje vložiti v okvir proporcij in shem postavo kot človeški obraz. Ta je lep še na drug način kot postava. Postava je razumljiva kot mehanizem, ki ne odpove v tem iskanju. Obraz pa ima še dodatne lastnosti. Izžareva tudi hotenje in voljo, je dober, a zlovešč, a to samo, če nas o tem pouči z vrsto dodatnih informacij, s katerimi se da tudi varati. Tukaj smo nekako prišli tudi k temu vprašanju arhitekture kot tiste, ki predvsem oblikuje ta naš zunanji vizualni prostor, bivanjski prostor, in vendarle to njegovo hrepenenje pravzaprav po nenehnem prestopanju v notranjost, v notrino, v človeka, torej v tisto drugo, kar še skriva obraz nasproti mehanizmu, nasproti postavi. Pejsaži pravzaprav ali impresije, ki so zbrane tukaj v tej knjigi, ravno govorijo o tem dialogu med njegovo notranjostjo in tem, kar zrejo naše oči. In kako se vam zdi, da je ta dialog uspel v svojem delu, tudi arhitekturnem in seveda tudi v tem svojem duhovnem, premišljevalnem, nenehno vzpostavljati? Jaz bi nekaj povedala, za to arhitekturo. On je pravzaprav v arhitekturi se mučil, ker je imel vizijo pa predstavo, ampak je bilo treba toliko praktične energije in komunikacije, ki jo pa on ni zmogel. To je zmeraj odvisno od enega velikega tima in uspeha in arhitekture. Zato so te njegove reči včasih malo nedokončane, tudi malo na kakšnem koncu zmečkane, bi rekel, nepopolne. In on je bežal po tem, ki je videl, da je nekaj na 3/4 narejenega, je že hotel nekaj novega začeti, ker mu novo, lepo predstavo. Ampak je spet trajalo tista realnost je trajala 5 let, ali pa ne vem koliko, ali pa še več, in on ni zdržal te komunikacije in ene velike skupine in tega, kar sicer praktičnega človek ima v sebi. Ne. On je bil dejansko bolj umetnik, kot pa kakšen organizator. Pri arhitekturi, pri projektiranju je pa potreben zelo velike take discipline, čist tehnične, take to se pozna in tudi iz njegovih skic arhitekturnih se vidi, da je imel take lepe ideje. In danes bi mogoče se to dalo lažje, ker je ti narediš idejo, potem jo pa z računalniki se lažje razdela. Ni treba, da si toliko zraven, kot je moral biti on do konca zraven, včasih na roke pri vsaki stvari. Ne? In se mi zdi, da te gledaš tiste njegove ideje, zanimive, ki bile danes aktualne najbolj, ne, pa bi se dale realizirati v trenutku, ne, ker je gradbeništvo tehnološko čist drugače zastavljeno in projektiranje. On se pa, dosti zahtevne so bile njegove stavbe, zato so včasih malo tako zanimivo jih je opazovati, kje mu je kaj sfalil, kje ni več bil zraven. Recimo, zato vidiš te prve reči, ne? Recimo ravno ta palača v Kranju, ki jo Aleš tako lepo obravnava pa razume. To je razumel še, mislim, to je skupaj spravljeno, tako dimenzijo, pa zelo mlad človek. Pa dobre sodelavce imel takrat. Tako pa malo je bilo treba narisati in gradbinci so bili v redu. Potem, ko je bilo pa treba, so bili gradbinci že, ki je bila ta stvar šla na profit,
pa ko se je oblast vtikala v projekte, je pa on izgubil potrpljenje. Je pa bil toliko znerviran, da je pravzaprav kar uhajal, ne. To se pozna njegove arhitekturi. Zato pa vidiš ravno pri prvih stvareh, kako so do perfekcije narejene, ne, čisto vse. Kako je recimo to kranjsko občinsko hišo zdetaliral do konca v miru z 2 sodelavcema, ne. In je imel investitorja, ki ga je podpiral, razumel in speljal to. In to se pa mu skoraj ni več posrečilo. Posod je imel ene krize in ene težave. V tem je razlika med tem, da ti neki zato je tako rad to risal. On je bil skozi žalosten nad svojim rezultatom, ki je videl, pa je okrog Cankarja hodil, pa gledal, kje bi bilo tisto, kar je mislil, ne? In je bil precej nesrečen, da se ni mu ni čisto posrečil, da ni bil sposoben tako kontrolirati to zadevo, to celoto, ne. Čeprav se pa vseeno zmeri posod vidi ena njegova ideja, ne, tudi v teh realizacijah, ena posebnost njegova. Ko je o tem premišljeval, je zapisal takole: napake kažejo pot do resnice. Bog riše ravno s krivimi črtami, ni bivanja brez nevarnosti. Torej je reflektiral tudi to svoje na nek način soočanje z lastnimi napakami in seveda zelo kritičen je bil, samokritičen, absolutno. Zato tudi ni, tako kot je bil razgledan, pa kot je vedel o vseh stvarih, vse se je on izjemno sekiral, ko je moral iti na kakšno predavanje. Pa se mu zdelo, da ne bo dosti dober, da bo naredil slab vtis, da bo kaj narobe. Bil je res perfekcionist, ampak do sebe je bil zelo kritičen. Tudi, ko je hodil v Graz na predavanja, to je bila zmeraj ena afera, preden je šel, tako je bil živčen, da mora iti tam študentom povedati nekaj, pa saj benga ne zanima to, kar jaz mislim, pa kar mene zanima, ne. To ga je skozi skrbel, da pravzaprav je čutil, da ljudi ne zanima tisto, kar pa njega zanima. Zelo poglobljeno je mislil o stvareh, ljudje so pa površni, se bom zdel, ne. In je bil pa zelo srečen, če je našel kakšno dušo, ki ga je razumela, pa hotela poslušati. Pa se je zelo rad pa pogovarjal. Sem pa tistih par ljudi, ki se jih je zbral v življenju, nisem imel dovolj časa, da bi se njemu posvetili, ne. In je bil tudi zato nesrečen. Spet rekel, tam je pa kar ušel. Pa tako, ne. No, da se jaz kar malo nekaj govorim. Ampak tu zdaj je našel nekaj duš, ki ga razumemo, prebiramo, se o njem sprašujemo in govorimo. Čeprav na začetku smo dejali, da knjiga ni izrazito kronološko razporejena, pa je vendarle na začetku ta tematski sklop, ki govori nekako o njegovih prvih korakih, tudi spoznavanju Plečnika. In tam je tudi zapisano, da vendarle si je sam želel postati likovnik, slikar. Koliko je to svojo o tem še kdaj govoril? To je jasno, da je risal je že od 3 let je na stekla risal, so para od kuhinje, pa je risal že drevesa, pa cirkuco tam nasprot, pa tako, ne. In pol papirje pa zlagal skupaj in delal maketke, pa tako, ki je bil že otrok, ne. On je bil drugače zelo, bi rad, pa so mu rekli, starši so bili trgovci, so rekli, to ne peljem kamor, ne boš umetnik, ne boš slikar, ne. Pa so ga dali na to tehniko na Dunaju, ne. Pa je poskusil pa tam malo, kar je mogel, ne. S svojim karakterjem, je imel pa težek karakter, ja. Morda za zaključek, ker sem ravno govorila o tem odnosu med zunanjim in seveda človekovo notranjostjo, med Ravnikarjevim urbaniziranjem prostora in hkrati seveda njegovim nenehnim notranjim iskateljstvom. Omenjeno je bilo že nekajkrat tudi danes odnos do narave. Kako
je znal oblikovati oziroma tudi kako se kaže skozi te zapise, ki jih tukaj prebiramo. Da pravzaprav je arhitektura tista, ki v ta naravni prostor posega, ga preoblikuje, ga naredi drugačnega. Kako se je s tem soočal? Mogoče niti ne bi jaz to tako zelo ločil arhitekture in narave pri njem. Mislim, to prvič sam v skicah nenehno ponavlja, kako je to dvoje pravzaprav šele, arhitektura šele zaživi takrat, ko zaživi v nekem dialogu. In to daje, to njegovo misel kaže pravzaprav skozi zelo veliko skic, zelo veliko razmišljanj, tudi tekstualnih, in tudi v njegovi arhitekturi jaz absolutno vidim razmišljanje o tem, kako so neke naravne sekvence ugrajene v njegovo mogoče res na prvi pogled treznejšo arhitekturo, ki pa ni tako zelo trezna, kakor se velikokrat govori, zlasti tako ulično. Njegova arhitektura ima neko logiko kozmosa, neko sekvenčnost, ki je pač izražena v grobih materialih, ampak v resnici je zelo poetična. Pa ne samo to, tudi zanimivo je to, pri vsej tej poetičnosti sam govori o tem, kako je moderna arhitektura hkrati tudi dobra takrat, ko je klasična. Ne? In tako da jaz mislim, da so pri njem absolutno te stvari zelo povezane, zelo integralne in da je tudi njegova arhitektura potrebno gledati na ta način. Hvala za to premišljevanje tudi o Ravnikarjevi arhitekturi, kakor proseva tudi iz njegovih zapisov, skic. Za zaključek, akademik, profesor dr. Milček Komelj. Pred nami Ravnikar kot nekakšen renesančni mojster, ki zmore gledati preteklost, zreti sedanjost in nam na nek način projicirati tudi prihodnost. Sami pravite, da bo ta prihodnost Ravnikarjevega opusa svetla, da ga bomo brali, da bomo o njem premišljevali čez desetletja in stoletja. In morda zdi se prav, tudi sam je pogosto imel to besedo v svojih refleksijah, Ravnikar za večnost, Ravnikar in večnost. No, večnostna arhitektura, za večno strukturo je bila Plečnikov pri nas označena že, arhitektura Parenis, ne? No, Ravnikar, ampak za Ravnikarja to ravno tako drži, ne? On tle nenehno govori o trajnosti, o večnosti, obenem tudi o perspektivah in prihodnosti in celo čaka in pričakuje, da bo tudi slovenska arhitektura postala večnostna oziroma jo še pričakuje, da bo večja kot je, ne? Skratka, ni bil zadovoljen s tako, kot so njegovi sodobniki gradili, se z tega vidi, je pričakoval, ne? Skratka, da je eno upanje, ko hrepenjanju govori tudi na slovensko prihodnost polagal, ne? In Slovenijo pa videl kot en vrt pravzaprav in nekje drugje, ne, v tej knjigi, ne, je opisoval tako, kot bi kakšen umetnost zgodovinar, samo čisto poetično, je popisal, kako se vsi tipi pokrajin zlivajo tukaj. Ljubljana je pa središče, ne? Za en vodnik ali kaj, ne? Prav poetično, mojstrsko je to napisal, kot en pesnik skoraj, ne? In se čuti, da je bdel nekako na način nad tem, da bi ohranili svoje vrednote in ne pa, da bi bili samo konzervatorji, ampak da bi ustvarili tudi nekaj novega. On se je trudil, to se vidi, ne? Ni bil še zadovoljen
sem oziroma jadokuje zaradi slovenske revščine, okoliščin in podobno. Skratka, polno takih besed uporablja, kritičnih, čeprav hkrati provinco za nujnost, ker je hkrati naša in iz tega izhaja, avtentična slovenska, predpostavlja, obenem se pa meri in za merilo postavlja največja imena v arhitekturi in tudi v slikarstvu. Filozofe, umetnike Tiziana, Michelangela in podobno, skratka, on je en redkih, ki se je dvignil nad provincialna merila, ne da bi zanikal tukajšnja izhodišča in še pričakuje, da bo velika arhitektura nastala. Celo uporablja ta izraz, ki nekateri porekajo, da je lirizem za Slovence značilen, za slovensko slikarstvo, literatura, kakorkoli to gledate, ker so tudi drugačni značilnosti, ampak on ugotavlja, da je lirična tudi slovenska arhitektura tukaj, ker pa ni pa tudi nekaj monumentalni. In sam je tudi lirik, obenem tudi monumentalen, skratka v neki veličini trajnosti je hrepenel, in je to tudi v perspektivi gledal in pričakoval. In je zato na koncu tudi nezagrajen, ampak tudi skeptičen, ampak poven upanja, ker pa ni čudno, ko je rekel, da itak hrepenenje človeka poganja prav k ustvarjalnosti in mu daje upanje, da če ne bi se pa sesedel vase in ne bi videl perspektive. Tako da on je tukaj optimist bil ves čas, čeprav je bil ves čas tudi skeptik in tudi tukaj ničkokrat prav, da je dvom nujen za ustvarjalnost, kot je Stupica rekel, pa že kdo. Skratka, da brez dvoma, potem, če si kar a priori zaupaš vase, kot da si a priori veličina, da potem že postaneš v bistvu kopija samega sebe. Tako da je on sebe skozi gradil. Je bil arhitekt tudi kot človeka, očitno in kot osebnost, in iskal napake, za merila imel pa največje dosežke pravzaprav svetovne. Tudi če vedo, da je težko to doseči v teh okoliščinah. In zato je tudi dostikrat tako zmajeval z glavo, pa je bil malo na Slovenci očitno, tudi iz drugih tekstov se to vidi, resigniran. Ker je kako teže je pri Slovenci kaj doseči, ker ni takih možnosti. Ker arhitekt ne more, v risbah je seveda lahko, absolutno vse svetovno veljavno arhitekturo, tako je pa teže, ker mora pogoj, denar in podobno ustvariti. In on je seveda bil človek tega formata in univerzalen, tako da, kot ste rekli, je gotovo bil tak renesančna osebnost. Ker je ves čas je skal tole ravnotežje med duhom pa materijo, o tem se je spraševal v teh osnovnih filozofskih vprašanjih. Platona tle citira, ničkolikrat, v lepoti in podobno, pa Hegla, pa Wittgensteina in podobno, ampak vedno prav, da se ne smeš opreti na nekoga, da so samo izhodišče in da moraš, in da je tudi arhitekt, ki mu je bil vzornik francoski Corbusier, poudarjal skratka, da je treba iz vsega črpati, ampak vse po svoje potem preurediti. Ampak ne tako, da si eklektik, ampak da vse vladaš nekako, vse poznaš, si izobražen, podobno, prisluhneš pa sebi in čakaš, da boš nekaj izvernega in veljskega naredil. Za merilo imaš pa arhitekturo, ki je večnostna. In tudi njegova je bila, oziroma je gotovo potem stremel. Izraz je pa pravim spostavil stele v Plečniku, večnostna arhitektura, ker je on seveda trdil, da je arhitektura osrednja umetnost in da so arhitekti sol naroda, ker res preoblikujejo prostor, in tudi Ravnikar je Agoro tam naredil, na tem trgu, ki je osnoven, bodi si za proteste ali pa za zbiranje, karkoli, je posod bil veliko potezen. In to je tudi bistveno, skratka, ker ko sem jaz študiral, profesor Šumi predaval, je vedno rekel, da ima Slovenci eno slabost, in sicer, da imamo strah pred majhnim prostorom, da ne prenesemo tako v Parizu, so velike avenije, da v Ljubljani je pa Ravnikar tak naredil samo, da je imel občutek za merilo, tudi kot arhitekt, za velik prostor, da je prostor bistven. Ker on je prostor, se mu zdaj prostor bistven arhitekturo. In tudi v prostoru govorim, pa krati tudi v Plašču, na Plečnika, koliko vem, je samo zanimala sveda arhitektura kot plastika, zato so pa učitelj, ni funkcionalen in podobno, in funkcionalisti so bili.
so bili taki suhoparni, ne, so se malo ponavljali, ne, brezdušni, če tako rečem, ne. No, Ravnikar se pa zaveda, tukaj pravi, Plečnikov veličine, skratka, da je želi biti klasičen in tudi Corbusierja, ne, in funkcionalizma, ampak tle iz teh zapiskov ste dobro vidite zavedal, ne, da je tudi bil ta funkcionalizem začetka ustvarjalen, prežet s poezijo, z intuicijo, da kasneje še desetletjih, da je pa dostikrat se pol konzerviral v take brezdušne arhitekture, ki sploh ni štel za arhitekturo, samo za stavbarstvo. Tako da ne glede na to, skratka, ali hoče biti modern, ali še začetka, ko je na Plečnika bil prt, ki delal moderno galerijo, je ves čas težil po neki klasičnosti, veličini, pa po harmoniji, po sintezi. In tudi te risbe so vse harmonične. Tudi če je dramatika noter drama, je vse tako sklajeno na koncu, da človeka, ko bi rekel, eno blagodat oblije, ko jih gleda, nablaženo skoraj, da če rečem, tudi če je drama, ne, skratka, ali pa ekspresija, je vedno prijeten in harmoničen, skladen, ne. Ker je estet bil tudi, ne, ampak se je pa seveda ne samo estet, ampak tudi umetnik. Umetnost ima pa sveč to duhovno dimenzijo, ki ni samo estetska, ker če ne si samo dekorater, ne, skratka, ne, tako on je bil kompleksna osebnost, univerzalna, renesančna in če bi seveda, ne vem, ustvarjal drugih okoliščin ali karkoli bi gotovo, da še več imel možnosti, ne, to je težko rečem, to arhitekti bolj veste, ker vem to, ne, da, no, da, pri proučevanju arhitekture, tudi predmetov zgodovini, ne, sem se bolj v slikarstvu zanimalo, sem videl, da so se lahko posvečali arhitekturi, bolj kompetentno tisti, ki so morali imeti ne samo v smislu seveda za lepoto in podobno, ampak poznati, so jih morali zanimati tudi realni svet, spravo gospodarske okoliščine, politika, vse to, kar je treba poznati, da lahko razložiš tudi genezo arhitekture, ne. Ne moreš samo pogledati pa fantazirati, čeprav po svoje tudi lahko, ne, če samo estetski učinek, ampak z neko študijo pa tako je pa treba se to upoštevati, ne. Tako da je to res taka zvrst umetnosti, da mora biti znanstvenik in umetnik, vsak arhitekt je umetnik, to se pa zdaj spominjam v umetniškem razredu, ne, akademije, ne, tam je Stanko Kristelj in on je vedno v vsaki priložnosti rekel, ne, da je bistvo arhitekta, da je znanstvenik in umetnik. Drugi so lahko pa samo umetniki in treba biti znanstveniki. In je zato tako nam piedestal arhitekturo postavljal, ne. Čeprav tudi, ne tudi se hotel, ne primerno, je imel pa to primerjavo, no to ne sodi zdaj sem. Je vedno rekel, koliko je zdravnikov, ne. In je rekel, da arhitektov je več kot zdravnikov in zdravniki imajo svoj razred, arhitekti imajo svoj razred, ne. Skratka, ne, to je tako utopično, ne jasno, ampak hočem reči, da kolikor pa vem, kaj se pravi, je pa ta predstava, ne, o arhitektu kot kreatorju, on se z Bogom primere skoraj pa stvarniku, ki vse vlada, to je pa mene Plečnik, ne, unesel k nam, ne. In seveda tisti, ki so ga občudovali, ne, pisali, taki pa profesor Stele, ne, ki je bil njegov apologet in razlagalec, ne. Hvala. In z mislijo o arhitektu Edvardu Ravnikarju kot kreatorju zaključujemo ta večer.